Mädchen, Pet. Aisha. Aisha. Pokaži se ti, pokaži se ti, Pet, sem Pet. Pokaži se, kaka lepa si. Pokaži se, kaka lepa si. Hej. Gremo, Pet. Pozdravljeni. Tokrat bom govorila o srečevanju z živalmi oziroma o srečevanju z velikimi živalmi. V nazadnjem truhajkingu letošnjem, oziroma zadnjem, v bistvu edinem takem velikem dolgem truhajkingu, se pravi del transverzale pa potem še na Velebitu, ne, sem namerno posnela srečevanja, moja srečevanja z živalmi, ki jih na poti srečam, in tudi moje obnašanje, kolikor se pač da to posneti, ne, z eno roko tako, z drugo roko si pač pri živali, ne, ampak mislim, da ste vseeno lahko na teh posnetkih videli, kako se jaz obnašam, ko srečam neko žival, ko grem mimo nekega pašnika, mimo prostora, kjer je neko živo bitje, ki ni človeka. Ne. Največkrat se na truhajkingih srečam z kravami, se pravi z govedom. Potem z osli, recimo s konji, in pa seveda s psi. Psi so praviloma veliki in o psih bom tudi največ povedala v tokratnem prispevku. Namreč lab, najbolj ste že opazili v mojih prispevkih na YouTubu, velikrat snemam tudi na moje sprehode in sprehajam se z dvema psoma. Eden je Pika, mala moja mešanca, ne, Peta Kilma, druga je pa Aisha. Kane Corso, ampak točen tak tip psa, recimo pes, ki ga boste največkrat srečali na truhajkingih. Po velikosti, ona ima 60 kil, ker je samička, samčki imajo 80 in tudi več lahko. Enaka podobna konstitucija, velikost, je nemški čar, berenski planšar, kangal, tornjak, belgijski čar in potem te variante mešance ven iz teh psov. In to so psi, ki so na gorskih kmetijah doma, na osamljenih kmetijah, na kakšnih rančih, na pašnikih čuvajo drobnico, recimo. Ne. Tako da to je ta velikost, ki si lahko postavljate. Zdaj, seveda, jaz Aisha nisem dobila tako velike, ker ko sem se jaz odločila za psa, sem vzela Piko zato, ker je tudi mene, ko sem bila še v otroku griznil pes, kakor največkrat slišim to zgodbo, ne, zakaj se ljudje bojijo psa. Na me griznil pes sem bila jaz kriva, ne, ker sem pač mu dala roko. In potem nisem hotela imeti velikega psa. Zato sem jaz vzela sebi Piko, ne. Piko, s katero sem nekako upala, da bova vzpostavila neko ravnovesje, in to je bil moj drugi pes,
Prvi pes je bil tisti polom, zame, men, moj polom. No, Pika se je pokazala kot izredno inteligentna živo bitje, veliko bolj inteligentna kot jaz. Zato so še vedno skupaj, ne? Ajšo smo dobili pred 5 leti, ne? Zdaj bo februarja 5 let. 12 kg je imela, tista velikost kot Pika je bila. Se pravi, smo začeli z malim, ne? Potem je to dete zraslo v zverinico, 60 kg. In ta, zakaj rečem zverinica, ker se ljudje bojijo. Veliko krat se ljudje bojijo, to je recimo tak pes, ki se ga večina boji. Vse karakteristike psa ima, ki se ga morate bati. Velika je, črna je, in še tak gobec ima. Ne, to je mastif, ena vrsta mastifa. Ne, in ko laufa, to so vse trese in plapola. In ko si kaj zaželi, vse teče dol iz njenih čop dol, tako da se pocedi slina. Kane korso, kaj ne rečem, kane korso. Lahko bi bila še hujša, lahko bi imela še odrezane ušesa pa rep. Ampak mi nismo pisači tega, tako da nismo kopirali. Tako da za tenk malo bolj prijazno zgleda kot tisti kane korsi, ki so pa kopirani, ki imajo kopirane ušesa, odrezane in tako. Ni bila še tista, zaradi katere sem se jaz nehala bati psov velikih. Razlog sem se jaz nehala bati velikih psov je bil to, da sem se dejansko znašla na teritoriju takih velikih psov in sem mogla z njih nekaj narediti. To sem že pravila v nekih drugih prispevkih tudi, o strahu pred živalmi, ampak dejansko sem mogla premagati ta strah. Mi je pa seveda Ajša pri tem znatno pomagala, ker preko Ajše lahko se učim dejansko, kakšni so taki veliki psi, oziroma zdaj ugotavljam v bistvu, vse živali se enako te velike obnašajo. In sicer tudi krave, tudi osli, tudi konji in tako naprej. So živali, ki te ne morajo pobožati, kot mi lahko pobožamo živalo, ne, z roko, nežno. Vse te živali so izjemno nežne in se te nežno dotikajo s smrčkom. Ne. Smrček je tist, gobec je tista zadeva, tisto področje, s katerim ti one izkažejo nežnost in si jo tudi med seboj izkazujejo. Ne. No in to mi je recimo pokazala Ajša, ker pri Piki nisem bila toliko dovzetna, zato pri Ajši pa sem, ker ima velike kremple in tako in je ona, ko stato gre proti meni, vse ne ve, ne, da me lahko šalsne s tistim kremplom, ampak zelo dobro pa vidim, ko me hoče z gobcem, ko me mazi, ko pride zatve k meni, pa me tako ne obihava, pa tako identično zadevo delajo tudi krave, konji, osli, tudi ovce in koze, ampak z njimi se jaz malo manj družimo, ne. In se tudi manj bojimo, a ne, ko so manjše, čim teh velikih se pa, ne. Kot tako vidite na mojih posnetkih iz letošnjega true hikinga, res sem se trudila čim bolj lepo pokazati ta moja srečanja, no. Ampak teh srečanj je ful velik. Ker jaz pač hodim po takih poteh, kjer veliko krat je srečan obenega človeka, srečan pa ogromno teh živih bitij, ne. Kako to zgleda? Vedno, v vsakem pasniku, oziroma že odaleč, ko zagledam, kakšno žival, se začnem javljati. To je vedno. Ne bo to ali govedo, ali pes, ima veze. Vedno, tudi če pes leži na teh, vedno se začnem javljati, da ga že odaleč upozorim na sebe, da ima on možnost in da imam jaz možnost, da se nekako
sinhronizirava v energijah. Namreč vse to sem ugotovila, ne? Seveda, lansko leto sem delala s kravami. Pol leta, ne obnovim na hitrico, te krave so bile stare od 7 let naprej, bile so narekovaje divje krave, pomeni, da so živele na velikem pašniku, do zdaj, da so se samo enkrat do dvakrat na let srečale s človekom, ko so bile gnane v tist koridor, kjer so jih ali cepali, ali pregledali, ali karkoli. In s temi kravami sem res tkala eno tako čudovito prijateljstvo, ki bi se, če bi bile še naprej skupaj, res razvilo v neko res tako prijetno sobivanje. Tako da sem tam poznala in se naučila sinhroniziranja z živalmi. To pomeni odsotnost vsakršnega strahu, kar pomeni odsotnost adrenalina. Ne? Adrenalin je ful pomembna zadeva. Sprošča se, ko te je strah, sprošča se, ko tečeš, ko ne, si aktiven, kaj tazga, ko pač v določenih pogojih se sprošča in se ga zavoha. Zato pravijo tudi, da se strah voha in živali ga vohajo. In potem tudi na njega reagirajo ene tako, a ne. Ene bežijo, enim ste pa plen. No, jaz sem se tam učila tega izklapanja, ja bom rekel, ajde, čeprav ni to prava beseda, izklapanja tega strahu, da jih gledam v oči, da sem se vse le da nižje od njih, da jim ponudim svojo roko, da mi jo povohajo, se pravi, ne lezem v njih, ne božam jih, ne grem za njim in tako naprej, ampak samo da na neko primerno razdaljo, da one lahko brez problema povohajo to mojo roko, ki je tudi oddaljena od mojega telesa in pa ni strah, da bom jaz cela skočila vanje. Ne? In potem mi že sami pokažejo, kaj si želijo. Ne? Eni psi so tako narejeni, eni psi živejo. Ne? So tako, da so dozetni za te rokice, ki se lahko videli pri enem kursu, ko sem ga srečala zadnji dan hojo po transverzali. Je kar sam začijo, ne? Kar kaže z glavo pol, ne? Kaj mu narediš. Te kuški, ki tako naredijo, ne? Ki se slonijo pod glavo, pomeni, da jih pobožaš. Ne? Kateri kuški ne, se povohajo in se omaknejo in to moraš prejeti. ne gre za njimi in ne pišiš jim svoje roke še naprej. Ne? Nekateri kuški so narejeni, da se te povohajo, pa tudi spustijo, ampak traja nekaj časa. Kar sem jaz videla recimo na Velebitu, sem jaz zgodil s tistima dvema kangaloma. To je trajalo kar nekaj cajta, mislim za 20 minut, še malo več, da sem jih potem spustila po tisti potki naprej. Ampak je trajala, ne? Jaz sem bila uporna, jaz sem bila mirna, bila sem v nameri, da hočem po tisti poti videti, ker nekaj zgodaj nisem vedela, da bi lahko šla. In potem sem se ona dejansko sedla in sem jo spustila mim. In ta slika je res meni res drag spomin, kar se tega tiče. To je bila res moja vaja iz potrpežljivosti. To je bila moja prva pot po Velebitu in tako, da sem jo nekaj na samem srečala. Dva taka ogromna psa. Ne? Ne vem, ne predstavljam si, hajkinga, da bi, v katerem bi ignorirala živali. Ne postavljam si true hajkinga, v katerem bi šla na nekega pašnika in jih ne bi pozdravila in ne bi poklicala in jih ne bi pogledala in ne bi rekla par besed. Se mi zdi, da ne, ljudje tega nimamo. Ljudje pa v mestih hodimo enje in druzga, gledamo tla, gledamo pa pogledamo čez človeka, ne. Ne pozdravljamo. Na vasi je mečken drugače, pa tudi to se tam že na vasi je tudi to že zgubila, ne, da rač pogleda stran, koliko da bi pozdravil, ali pa se so skrijejo v hišo, na ne, bo treba pozdraviti, ali pa kitazga, no. Srnice. In gremo. To pa je tek.
Pusti, pusti, dobro je. Zdaj je prestala, ne more več tako hitro teči, ne da se ji. Kale korso so ledni psi. Ja, se pa malo zmaha. Tako da ja, ljudje, to radi počnemo. In zavestno se izogibamo. Stiku s sočlovekom, ne. Kar se mi zdi, no, wow. Strašno, ker smo ista vrsta, ker... Ne vem, kaj je to v nas ljudih. No in zato jaz tega pač, ne, absolutno ne počnem za živalmi. Da bi šla s krmim, pa bi osel bil ravno graje, pa bi šla. To pa mi je nepojmljivo. Nepojmljivo. In enako je s psom. Pes te pa itak pride k tep. Pes ne pride k tep, zato da bi te pozdravil. Ampak pride po vohat, kdo si. To boste videli, ko boste hodili na true hiking. Po true hiking, po teh takih, ki so zelo odljudene. In vam bo pretekal delač, boste videli tako, recimo, Bernskega očarja, se so spomnil na dve, so se tako s celim šusom letela, ne. Proti cesti, po kateri sem jaz šla, pa je bila kmetija, ker je precej delač, ne. Njih gospodar ni mogel staviti. Sta špura proti meni potegala. Ampak, ko se prišla tam nekje na 5 metrov, ne, ste se pa že nazaj potegala, ne. Ko ste videla, jaz sem bila velika, ne, na hrbnik. To ni hec, sta bila dva, ne, ampak vseena, ne. In potem so tako zavohala mene, ne. To, kar sem jaz odajala, pač. To, kar mi ljudje ne vohamo. Čeprav mislim, da tudi ljudje, tisti, ki ste bolj, jaz mogoče niti nisem, ampak tisti, ki ste res zelo občutljivi, tudi lahko zavohate strah v človeku, ali pa tako, da je čisto siguren, ali pa ne, nekaj tazga. Neugodje, recimo, ne. Zdaj, kot lahko vidite, jaz imam Ajšo vedno spuščeno. Mislim, vedno. Po tem gozdu, recimo, je nikoli ne srečamo nikogar. Zato imam spuščeno. Jaz sem človek, striktno zagovarjam svobodno gibanje. Ne bo to kjerakoli žival, me ne zanima. Zagovarjam to, da smo mi ljudje tisti, ki, če se imamo za pač višje razvite bitja, ne, od živali, da moram biti jaz sposobna s živaljo komunicirati, se sporazumeti, ne pa obratno. Če bilo so živali veliko bolj pametni, kot jih velikrat ste to videli. In tudi na raznih posnetkih vidim zdaj kratkih, koliko so pametni te živali, pa to je strašno, mislim, s kom mi živimo. Ne. Vzglavnom in manjo vedno spuščeno, če kje kdaj predvidevamo, da bo kak človek, a ne, potem jo damo na povodec. Ampak jaz ne, bolj njen lastnik, je res ne. Res pazi na njo, vidim ima pa neko drugačno simbiozo, to, ko sem jaz punčka najbrž, ona je tudi punčka, ne. In mi da sva bolj sinhronizirani v tej mirni hoji. In jaz sem zganjala bene panike, tudi ko sem človek gre, je že vdela, če rečem, če ne bo naredila, vse je v redu. In tako. No in potem in tudi srečama, ne, pse, ki so spuščeni. In kada mi kakšen lastnik reče, joj, pustite, nisem vedel, da prihajate. Ne, ne, v redu je. To je njegovo življenjsko okolje. Nimate kakaj veza zaradi mene. Bog ne dej. Je pa zavezan zaradi enega človeka, ki gre enkrat na teden mi vaše kmetije. Je pa pa skoraj spuščen. In vse to potem, ne, vsa ta naravnanost, vsa to so to razmišljanje, potem vpliva tudi potem najbolj na to, kaj živali čutijo, ko mene vidijo, ne. Da se, ker ljudje recimo, jaz vidim pa Ajša, ne, kot sem že rekla, Ajša je čist tak pes, ko se ga večina ljudi bojijo, ne. To je pes iz nočne more, ne, de? A si? Pes iz nočne more. Ha? Kaka lepa si, ne, de? Berejo se na njo. Derejo se že priden, jaz pa pridemo skupaj, derejo, zavežte psa,
To se bojim. Ne, ali pa gremo po poti, pa imamo čist na kratko, da je čist zdrave noge, pa gre človek vse en dol z pločnika, pa gre tam posred ceste, ne. Ker je še bila tako spuščena tudi na vrtu, zdaj ni več, zdaj je vrt ograjen. Kolesari, ne, to je tako, kolesari so pasivna tematika. Valjda, pes polet, lepo vreme, pes počiva na odprtem dvorišču, ne. In kar naenkrat, ne, in valjda, ta zadnji, ki je pokasiral vse tisto, kar so prvi ščici v njem zbudila, ne. Em se je zbudil, em se ga prestrašil in potem je skočil na tisto, kar to povzroča. In ta zadnji ščic je pač se mogel ustaviti, ne. To je ena zgodbica. Moja sestra je šla po Sloveniji s kolesom in prej je šla, me je vprašala, ne, prav, kako pa, kako ne reagiram, ko bom kakšno žival srečala, psa pa to po noč, ker ona je v 70 urah prevozila Slovenijo, ne. To je bilo kar dan in noč vozila. Sem rekla, nič, glej, ko boš kakšnega psa srečala, ko ti bo preletel, samo ustaviš se. Ustaviš na kolesu, se ustaviš, stopiš dol ali pa počakaš, da pes pride do tebe, te povoha, se lepo pogovarjaš z njim vmes. In ko te bo povohal, se bo on sam umaknil, ti pa ali bo šla malo peš naprej, par korakov naredila, pa se spet na kolo usedla, ali pa boš počas se odpeljala. Mislim, kaj ti bo pes dovolil, ne. Kakšen pes ne dovolj, da se odpeleš takoj, ne. Boš mal peš kif, ne, pa spet na kolo. Ampak, ne, potem je to prevozila in rekla hvala, ker si mi dala takšen svet. Sem jih srečala, sem poslušala tvoj svet, ne, se mi ni zgodilo. Ampak dejansko kolesari so ful velik problem, ne, in sebi in psom, ker psi na odljudenih koncih niso zavezani in nimajo za kje biti zavezani. In mi nismo gospodari tega planeta, tako da se moramo sinhronizirati z vsemi živimi bitji, ne. In če si kolesar, ki to počne redno, ki kolesari, moraš imeti to v glavi, ne, da nisi edin na cesti. Poleg avto, pešice naprej so tudi druga živa bitja, ki ti prečkajo pot oziroma se srečajo s tabo na cesti. Palca ne sodi nobeni živim bitju. Jaz sem lansko leto 5 mesecev brez palce, ki se mene kraga udarila. Pa sem jih vedno govoril, da moram imeti palco, kater se s kravami ukvarjam, da je pač palca med mano pa med njo, tista zadeva, ki s katero jaz njo uravnavam. Sploh ni res, lahko vidite na mojih prispevkih. Jaz sem jim krav hodila, jaz sem jih obožala, oni so imeli rogove, jaz sem jih hranila vsak dan. Jaz sem se s tamalim igrala s telički. To palca ni imela kaj počet. Palca bi pomenila, da sem jaz v bistvu nevarna, ne. Kar itak sem kot živo biti, kot človek, sem itak jaz nevarna živalim. Ampak palca ne paše zraven in seveda potem se srečam kakšne pohodnike s palcami, ki recimo s palcami odganjajo psa, ne. Tako se je zgodil pa pri Piki, ki je en pohodnik, ki je šel mimo naše hiše, ona je ležala. Je pač seveda ostala, slišala je tunk, na škrbljanju po asfaltu, pogledala, kaj je, začela lajati in je napadil s palcev, ne, odganjal s palcev. Mislim, čist nedopustno obnašanje, ampak za njega on ne bo kaznovana, ne. Pika bi pa bila, če bi nekaj karkoli naredila, ne. V mojem zadnjem prispevku, pred zadnjem zdaj, ste lahko videli sliko bika, ki sem ga srečala in zgodbo o njem. Polni smo enih strahov, ko smo jih dobili v darove, ali od staršev, ali od sorodnikov, ali od prijateljev, ali od znancev, neznancev, karkoli. Strahov, ki
Nekateri imajo celo neke podlage v nekih zgodbah. Ja, veš, moja strica tvojega je pa enkrat napadel bik, pa mu je to, pa to, pa to. Ampak vse te zgodbe imajo našo brado. Jaz absolutno verjamem, absolutno sem prepričana, da nobena žival vam, zato ker ste, ne bo nič naredila. Nič. Nima nobenega razloga, najče nima nobenega razloga, da bi vas ugrizena. Zakaj? Zakaj? A ne? Niti nima strahu do vas, niti vas ne pozna, niste ji plen. Če prijete v njen horizont, a ne, vas opazi, vas bo opazil, tako kot jo opazil srne, a ne. Pa je pa od vas odvisno, kaj te naredi. Če smo više razvita bitja, bomo skomunicirali. Če pa nismo, pa pač nama skomunicirali, ne. Bog pomagaj. Ampak men osebno so ta srečevanja s temi živalmi zelo všeč in zelo pri srcu. In vedno delam to, kar sem do teh posnetkih pokazala. Čist vedno, ne glede na to, koliko je krav na pašniku, ne glede na to, koliko je konj, ne glede na to, na katerem delu pašnika so, nima veze. Vedno se jaz javljam. Vedno, če so ti blizu mene, in tudi ponudim roko, da mi povohajo. Zakaj? No, to je pa še ena stvar. Zato, ker s tem tudi preizkušam svoj strah. A ga imam, a ga nimam. Ker s tem, ko dam jaz njej roko, v bistvu riskiram, da mi bo ogrizena. A ne? Kar vidite lahko na nekih prispevkih mojih, ko grejo, ne, živali, pa bi kar neki, zdaj se že vem, ker sem že pri kravah to videla. Ampak ja, to pač počnejo, ne, bi sprobale, kaj to jaz njim ponujem, ne. In to ni akt njihovega napada, ampak da se jim roko zaprobati. Tako da, kadar se z njimi srečujem, razen zdaj, ko sem res striktno hotela vam to posneti, ta moja srečanja, to moje obnašanje, vedno sem 100% skoncentrirana na ta srečanje, gledam jih v oči, pogovarjam se z njimi in dam jim roko in s tem sprobavam tudi sama sebe. A ne? A sem še vedno v redu? Ali imam kje kakšen, ne? Se kakšen zadržek skriva, kakšen strah, ali sem nesigurna? Tako naprej, ker ko bom enkrat, kar je, mislim, da je čist neminovno, da bom enkrat srečala neko ogromno žival, ali medveda recimo, ali pa bom po nočki v kakšnem gozdu srečala kakšnega volka, kakšnega šakala, ne, ali pa kakšnega divjega psa, ne, ki ni tako človeka navajen, bom pa mogla biti, a ne, 100%, da jaz tega strahu nimam. Ne. S kravami, čez ograjo se lahko še zafrkavam, začim s tistimi, ki se pa nam mogla zafrkavati. Ne. Tisti pa ni a bo, a ne bo, ampak bo pa zadeva morala biti 100% v redu z moje strani. Ne. Ker dejansko sem jaz v njihovem prostoru in se moram jaz obnašati po njihovih pravilih. Kot lahko vidite, če se sprehajate po pašnikih ali pa mim pašnikov, pa kjer so te živali vedno tiho. Mora biti neki ful posebenega, da se te živali oglašajo. In tudi pri meni je bilo tako. Mi smo bile dneve in dneve, ko s kravami nisem nič komunicirala, tako da bi on kaj meni govorile, ali pa med sabo. Samo jaz sem bla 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 lapala, ne. Bila vokalna. In tako velja tudi ostale živali. Tako da, če jih hočemo srečati, moramo biti tiho. To je prvo pravilo, ne. Moramo biti tiho. Če jih nočete srečati, pa govorite. Ampak ponovno, ko spite, itak, ne.
so oni takrat najbolj aktivni, zato ker je takrat mira, ne. Ker je takrat najmanj prihajalcev po gozdu, takrat so samo morilci v gozdu, drugo pa ni, ne, drugo pa spi. Takrat jih lahko dejansko srečate, slišite, ne, po tudi tako hodijo, ne. To je to. Če vas je strah psa, če vas je pes kot otroka ugriznul, te zgodbi se mene rabite govoriti, ker ne, sem tudi to doživela, I've been there, I've done that, poznam to zgodbo. Druženje s tako lebeštijo, spoznavanje njenega obnašanja bo več kot dobra popotnica za razreševanje tega strahu. Še enkrat ne povem, res tudi Ajša, ko jaz krem priskoč, mislim, tate mi skoče, ne. Vsači znaredi neko zaprijo, ne, da bi ona hotla. Jaz nisem pes, pa ne skočim tako kot ona, ne. Če bi ne bi bilo nič tazga, tako pa včasih daj kje opraska. Ampak to ni njen namen. Njeno najbolj občutljivo in nežno, najbolj občutljivi in nežen del telesa je pa gobec. Z gobcem vas bo povohala, z gobcem vas bo pobožala, z gobcem vas bo, jezikom vas bo polizala in mu bo dala do znanja, da ste ok. Je tudi ona ok. Božate jo po glavi. Vse živali imajo rade božanje po glavi. Ker tam se najtežje same poližejo. Mačke, psi, krave, vse imajo rade božanje po glavi. Je pa treba po malem usvajati s to bližino. Ampak res meni je čisto noro, koliko so te živali tako zelo direktne in neposredne. In če sem ti všeč, brez problema, brez zadržka pride k te, pa to hoče pokazati. In potem si mi narobe predstavljamo, razlagamo njihovo, mislimo, veselje, ko preteče. Mi začnemo bežati, mi se začnemo dreti. In sploh ne damo možnosti, da bi nas recimo krava polizala. Zato, ker ne vem, pričakujemo kaj, da bo nas staco pobožala. To je to, kar se tiče srečevanja z živalmi na true hikingih. Ne vam ob tem še zaželim srečno novo leto. Veliko zdravja, kakšno zanimivo pot, kakšno zanimivo srečanje z živalmi, ki jih mogoče do zdaj niste srečali ali pa ste si bili zdaj v zadržku jih srečati. Pa se slišimo in vidimo absolutno v novem letu. Lepo se mejte. Adio.